Zdokaj živimo v srednjem veku in zdokaj ima večina polka, kako imaš koliko nato se predstavlja. Ja ne, pa imaš pa drugo skrajnost, ne? Pa ne vem, se pa zimamo poklajem, pa bo vsakaj za drugo razumeš. Vse je zato pa že normalno, da razumeš do dost, da rečem, da je še tako svoje paklja, da je še tako normalno, da je tako normalno, da je tako normalno, da se zelo zelo tako, da rečem, to pa, da se tako da, ne? Da je še tako normalno, da je tako normalno. Ja. V restoraciji vsak dan jedo špageti. Ja. Vsak dan lasanjo, Thank you.
A veš, mi imamo zdaj tako priliko, pa smo še jaz, kaj hočiš? Ja, hočiš njega, a ne, pa kako ne, da se vse požrla, pa zviš, pa da rečem, šta na vse moje kuje, kot če se bolj na prvom, pa ti bolj na svoje vrlo, pa se in tudi njegov veli ženskega, pa to, pa znam je to. Pa že bolj vse sad tam vezo pravi. Znam je se. Tega, kako hoži? Mislim, da tega, moče že ne posadila. Je tudi leče ima ta krizo, res ima ta krizo. Ja, fino. Pa ima kriza pomeni, razumem, da
razumem, še vedno priložnost. Ja, in tako ne varno si priložnost. Ja, in tako. Kriza, ne vem, kaj se črte, razumiš. Ne vem, se jesti, ki pa je si pisali v resu. Ne, ne varno si priložnost. Veš. In zdaj morate da to. Veš. Ker na šloh eno normalno nekaj mezo, predvsem z veliko svobode. Ja. Se ti mali, da me ne noče kaj uvevati. Ja. Zapravo je že ulo, ne? Se že pred samo, ko bo kam reka, da bi mu zbekam moča, pa kaj tako rekel, jaz se je s tem malo mi tako pelare, pa reka. Ne, jaz sem se že prezgnila, nekaj pač uročka, ali zanimajo, da bi te malo tam imeli. Vale, da ti posebej, ko moze. Res, mora pa pokoli. Ugodica, res? Se še cerkaco. Cerkaco. Ja, ampak to bi, ja pač so ljubi že zmene, sad to bi... Ne, ne problema, ti me ti dobro si sama, pomoč. Per smo, da je svoj kukum se prilegali. Valjda. Če misliš, da te je bolj škod, da je tako. A ja, to misliš boljš, da je zdaj še to presburkam biti. Ja, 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 mislim, to bolj škod, ja, če pravim, da da smo vaj se ne zreši stekam in bom sprejel in se to kukaj boš naredila. Ja, te se še nekaj. Ja, vse se ne zreši. Ja, vse se ne zreši. Se je zašel vrednem dobro turnira, ne? Ne, ne, ne. Malo ne, ne. Stava šla bolj vikrat, no, pred to. Se veš. Gospod je prihaja, jaz sem na prvi tip. So že spod tle. Vau, zelo. E, veš, jaz se ti bom kupira, po mojem, še banj. Tako ne bo, ne? Hola. Fíjate.
Rajče bi še teh malih še poslednji. A Marko je pa na kopci? Ne, ja bi da šel bo. Kot ko ne bi In to Marka se že odloči, potem je razpet nekaj. Ajde, pa mislim. Ja. Lepo. Ja, da, da, da.
Ne, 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 snema, pridan. Pa, da je bar nam uzeti, da hodimo. Ne? Če mi je skrčno. Ne, da je mi vmes še što bro, pa mi je ono predaha, ne veliko malo. Da je mi predaha. Are we ready? Yes. Ajde vam. Pick one, pick one. Pick one, pick one. Čekaj. One, pick one, pick. Lahko tudi jaz sem. Pick ne. Ja. Ja se ne, vsi si mi so rekelači. Kaj? Se prodajo so prodajo. Ja, a ne imam. Zdaj ne bom vedno. Če je se smo. Kaj smo? Nila. A ne? E, če? Tukaj si če podelila. Bravo je. Zdaj je rov? Rekor, bom spodaj. Kaj ko je? Kaj ko čaš? Kaj ko je majsko mi puči. A ne? Pizda, ej, izprav to bom se res. Pa kaj se nemaj se nakuči, ti se res pa ču. To je zdaj neki tako ču. Ču? Zdaj nekaj. Kaj znaš? Lunic? Liga? Ajde, urko, daj, daj, štiri. Pička. Ja, le, Urko, če štece, ja nisem pa nič, ne moš pričakovati, da boš
šlej, kaj to ne. Res, no, se je to še bo pomoče. Ne, ja, vlaga tudi za roko. In meni reče dovolj prelovcu. Ne, ne ti, ampak to, kar nam prvi reče. Kaj to vem, da bo. Zdaj, zdaj je konec. Hajde. Čist, ne reče ovoče. Ajde, čak, moment, dvaj. Ajde, ne reče čisto ne. Ajde, si? Thank you.
Ne vidim. Ne, to še ne. Res, to preveč vam ljudje. To preveč vam ljudje. Čudni, sami res ni čudni. Kaj je čudni? Rim, nič ne prime, vlaga, ni ful. Se ful. Je, je malo tako danes. Meni je to tako. Noč mi ne prime, res ne zna. Ne, lep, zna pa kaj. Pa šta majca. On fini korino tu. Samo več preveč ne pijemo, brza, brza priza za 3 ure, kaj tam dolgo, 4 ure, dolgo, ono. Ja, ja. Prav poznaš, jaz sem en, ko sem potem da vidim, ne spočno. Ajde, dobre. Nikon cveta. Dobre. Dobre, da sem dobio vse. Ajde, puš. Ja, tu ovo, ono, grče. Test za mene, tu mi je jasen. Da se testiram. Sebe. Eno. Eno. Ajde zdaj. Da je ful zrat vlage. Vlage? Ja. Mogu vse moče. Kaj, da se pogovarjal predvsej. Ja. Bi še vlaga, da ne še dim. Kaj, samo ta tvilj od njih naravno sem, a veš? Če bo te štire enega, a? Ja. Prosto. Ne, je odročno, pizda. Šunka dobim, pa dobim napadlo. A? Šunka dobim, pošto je napadlo. Ajde, ajde. E, res ne, ti čuni, res pura čuni. Ne, da pa sam vidim da moram biti pozorovan prav se gleda. A?
moram pozoriti vas ima. Kaj še ti si? Res, kaj meni je bo pravo zdaj? Pa ima sam sebi, kaj bo pravo. Sedi. Ajde. Sedaj, što to vidimo je malo. Ne vidimo, kaj ga je jebo, res. Ajde, evo.
imate. O, ajde. Ne, da bi vidim. Sve šta čisto? A, Thank you.
Pizda me raztegne še. A te raztegnem. Dose pa res nočno mora. Dose pa nočno mora. Ampak vem, da nam bi se. Ok, cager. Bogo šla še na tretjo nočno mora. Kjera pa na druga? No, druga. Na drugo, ko sem zvečil se. Druga je, mislim, zdaj je tako govorim, da slabo igram, da ti dobro greš, da mi naš ne gre. Da. Pa še ne bloško. Sem vidi, da mi naš ne prime, tam je kurac. Bože, bože. Znam pa jaz. Ja, ne bomo zavrti. Da, ajde se. Škoj dobiva, pa ti to je res? To je res, da imaš tako pa. Res, res, da vidimo zdaj, da se bova se naredila. Ja. Res, pizda, ajde. Ja, pa ne, pa odgovarja tako pa čisto. Ja. Tudi jaz sem del, da bo se zvarno za. Tebe mi pa ni nije nego, da tako spim. Še kaj me šla žopca, ajde. Ja, ne, saš. Dej, moj, moj. Drugo mi šla nečka. Ti bo sam spim, neče ti prosto. Ajde. Pizda imam sem mora, res, tam se pa res. Je si tako, ko se rekel, na prelom, mislim, ali pa nekaj na preboj. Ja, to prije, da imam nekaj, da več kaj igraš. Uma. Šestem, ne. Šestem. Ne staš, ko bili tvoj pripetnic. Ja! Res, to je vero. Ali že je čakaj na če ena vaš več? Vse. In sem več čisto štela, da je tudi kar vsekam. Jaz pa ne, vse da, ne zmeh sede. Me mora došle stiska, če sem da vem da bom. To nima veze, to pač malo špila. Ajde, še reči, še reči. Dejmo, prej, sem da. Hej, res, kam, kam je jedna masa, ne vem, če je pizda. A res, da se mi res tako odpade, že res vrati spis. Je, ja. Res. Ker je še toliko dolg, so... Ne, sem tako kot spredo. Zdaj, ti moram dati se nešto gane. Če ti še ne. Bravo, kaj se bo ti? No, što mora? Kaj je zdaj to, da je tri? Ne. Vrlo. Kako bi pa mi zdaj to tvoje mačno moro osvetlili? Ni, na fin, to je to. Sam jaz sem treba po svoji najbolj šločem, a veš, kot kaj sem bi radil, da res sem malo popustila? Veš, ne, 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 ne. Stoj, ono što moram, jaz moram mi želio. Vsakom moram, kaj da postaneš, kako da ti se da ga osvejaš, postane mi to. I ti se desim razli. Thank you.
Ja, Saj špiri s njem napadem, ne nam več dolgo, res. Da se bomo vsi, kaj lasta ne bila suha. Ne, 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 čas se pride in tega bo rešel iz prejma. Ne bo rob, recimo, kar se pira, vse je tudi razkrat, tudi da je šel pri zmrtu. Ne, si ima bošna, ne? A veš? Kje? Da pretegneš, ne? To bošno dobro. Pa, veš je. To boš pa razno dobro. Tako, tako, tako imaš to dobro. Lepo zadanje, što bi te pravi? Vecno. Zjero, če sedi sem. Dobro, smotno. Ja,
Ne, povedla sem, ne, tako plahno. Šite. Osam, osam. Ajde se čisti. Ajde. Prvo.
imaš ti kako drugače v mislih? Nič ni imam. Mislim, da je ostro štelo, pa sem... Jaz sem mislim, da sem mogli izgurati z vanc. Joj! Vse to vse najde. O, prosti. Ну, ладно. Ну, ладно.